Glih prav. Super, ja. Oziroma toliko, da porabi. Ja, v osnovi prej sem na predavanju uporabil prispodobo z avtomobilom, zdaj, če vsi točno vemo, prevediva to vprašanje, koliko moram natankati, da bo moj rezervoar full, da ne bo premal, pa da ne bo šlo čez. No, toliko moraš tudi pojesti. Da bi pa to vedel, kaj pomeni, moraš pa najprej vedeti, koliko je kapaciteta tvojega rezervoarja. Torej, mora nam postati jasno, koliko energije potrebujemo za vzdrževanje svoje telesne teže, ali za pridobivanje že to naš cilj, ali za hujšanje v končni fazi. To ne mora postati jasno. Moramo nekako tukaj, ali to skozi opazovanje, ne rabiš matematike, skozi opazovanje morda, nekaj prilagodiš, pa vidiš, kaj se dogaja. Če jaz vsak dan, če jaz zdaj, kar zdaj počnem, ne hujšam. Zdaj, če jaz od jutri dalje pri zajtrku vzamem en kos kruha stran, naprimer pa pri kosilu eno žlico olja manj po solati dam, pa če to počnem, pa recimo vse svoje Coca-Cole zamenjam s Coca-Colom Zero, pa če to počnem en mesec, pa če sem shujšal, sem očitno na pravi poti. A se razumeva? Ja, seveda. Očitno sem uspel nekje zreducirati svoj energijski vnos. Pa sem na pravi poti. Ne rabim nujno matematike, če sem na tej fazi, če pa je nekdo tako kot ti morda že nadpovprečno telesno grejen, pa bi mogoče želel samo nek specifičen odstotek maščobe dobiti, pa bo pa to vedno bolj in bolj pomembno, da res točno veš, koliko energije potrebuješ, da to dosežeš. Se pravi, koliko poveš, da se ne zrediš, najprej moraš vedeti, koliko sploh energije rabiš. Koliko dejansko porabiš. Zate porabiš. In da mi, se pravi, ne moreš reči zdaj, tukaj smo si zelo različni, koliko te energije rabimo, in kakšen življenjski slog živimo. Tako da hujšanje, to je že zdaj malo filozofsko, ampak hujšanje ni samo odvisno od prehrane kot take, koliko moram pojesti, da se ne zredim. Rejenje nima nujno veze samo s prehrano. Ja? Lahko je že z odnosom, to je pri ženskah zelo pogosto, že samo z odnosom, da one skozi hujšajo in skozi 24 ur na dan, 12 mesecev na leto, one skozi hujšajo. Včasih malo manj, včasih malo bolj uspešno. In že samo ta pressing, ta stres, ki si ga ustvarijo s tem, lahko potisne stresne hormone in kortizol preko zidu. In se prisilijo v neko stanje, kjer bo enostavno hujšanje onemogočeno že po defaultu. In si lahko na tak način prijejo cel kupenih motenj. Razumeva? Se pravi, ni samo, ali pa že samo skozi gibanje, če se ukvarjamo samo s prehrano in zanemarimo gibanje, bomo lahko tudi problem, ker bo ta komponenta kalorije not postala zelo omejena. Če jaz živim nek splošno razgiban življenjski slog, potem sem si kar enkrat odprl svoja vrata bistveno bolj široko. Tako da malo več za razmislek.